1913. Razpis nagrade. Tržaška kulturnica SPD razpisuje nagrado 50 rokom za najlepši lepak za tretji veliki planinski ples v Trstu. Lepak ima obsegati tri barve in mora biti izdelan v velikosti 180x80. Osnutke, ki bodo po sprejetju last tržaške kulturnice SPD, je poslati najkasneje do dne Trstu ulica, torej Janka, številka 41, prvo nadstropje. Tretji veliki planinski ples v Trstu. Po daljši podobi 3 let se bo vršili dne 31. januarja 1914 v Trstu, tretji veliki planinski ples. Ta je v namen večjih in najkrasnejših traških narodnih prireditev.